Anabel Križnar, lep pozdrav v Sevilijo. Lep pozdrav v Slovenijo. Najprej, tu v Sloveniji smo kar nekaj časa priganjali poletje, naj vendar pride svoje oddelat in prišlo je, resnici na ljubo, še pred uradnim začetkom svojega mandata. Kako veseli ste ga tam v Andaluziji? Letos pri nas v Andaluziji ni poletja. Čudno vreme je, deževno, hladno, tega še nisem videla v 20 letih, kar tukaj živim, ker ponavadi smo se že maja kuhali na 40 stopinjah, včasih že marca. Zdaj pa je junija res, mislim, da imamo manj stopinj, kot trenutno imate v Sloveniji. Imamo tam do ene 25, ja. V zadnjem času iz mnogih koncev sveta poročajo o temperaturnih rekordih in še raznih drugih občutnih spremembah vremena. Dobro, eno sva omenila tudi pri vas, ne? Ampak kaj pa ti temperaturni rekordi v zadnjih letih, ste v Sevilji podrli kakšnega? Ja, smo imeli, mislim, da lani poleti enkrat čez 50 stopinj, ampak seveda to so te termometri na soncu, ko se segrejo, ne, ki jih imamo na cesti, ampak je bilo, mislim, da je pisalo 54 stopinj, tako da verjetno jih je bilo realno nekje 48. Še vedno je solidno. Ja. Tudi zato, med drugim, Sevilijo zaznamuje močno nočno življenje, v več kot zgolj enem pomenu, ne? Ne le, da se spije kakšen koktejl več mogoče in pozneje, kot kje druge, tudi je se recimo pozneje in konec koncev ne more se večer začeti pred koncem delavnika, ki pa je tam tudi glede na vaše navade, ne, zamaknjen. Je to posledica podnebja, ki v tolikšni meri vpliva na utrip vsakdanjika, na ta kolektivni sevilski bioritem? Ja, jaz bi rekla, da je definitivno posledica podnebja, najprej, ker je tukaj ponovat čez celo leto lepo in toplo vreme, tudi po zimni imamo ponovat manj kot 15 stopinj, no, včasih 10, ampak ja, se življenje začne kasneje, tam ob kakšne 9-10 in se tudi konča kasneje, ne? Mi večerjamo ob kakšne 10-11, če hočemo iti ven žurirati, gremo ponovat lahko šele ob 1 zjutraj, ampak tako gremo od večerje na koktejlčke in potem ven plesati, tako da ja. Slovenije mi dostkrat prijatelji rečejo dober večer, jaz pa kakšen dober večer, če smo sred popoldneva. Zaupali ste mi, da se Sevilčanov, predvsem med pripadniki drugih španskih regij, drži sloves ali pa kar stigma lenobnih, postopaških, zabušanskih ljudi po domače. Kako to? Zato, ker v bistvu so zelo velik zunaj, se imajo fino in potem zgleda, da nič ne delajo. Spijo siesto popoldne, obvezno po kosilu, ne, ene pol urce do eno, odvisno, koliko imajo ljudje časa. Ampak to je tudi zaradi vremena. Polet, čez dan se ne da res dejansko nič delati, sploh če ne prenašaš vročino. Jaz se imam zelo rada, tako da nimam problema s tem. Tudi delajo malo doskrat deljen delovnik, dopoldne od 9-2, potem malo čas za kosilo, za siesto, potem morajo nazaj ob 5-6, odvisno od službe, do kakšne 9. Se pravi, oni veliko delajo, ampak ne grejo potem domov, kot gremo Slovenci in se zabubimo doma, ampak se družijo. Oni so zelo družabni, predvsem jug, ampak se podobno v vseh južnih deželah, bi rekla, Italija, Srbija, ne vem, bivša Jugoslavija, na jugu tudi bolj živahna. Ko sva pred snemanjem klepetala, pa nekako iskala kakšne zanimivosti povezane z življenjem v Sevilji, take zelo karakteristične za tisto okolje, ste mi med drugim povedali, da je družabnega življenja tudi organiziranega. Včasih toliko, da se človek le stežka skozi mesto premika, celo, če sem vas prav razumel, do doma včasih. Preprosto ne moreš priti, ker je na cestah toliko dogajanja. Tega si ne predstavljam. To je verjetno ob kakšnih večjih organiziranih dogodkih. Ja, dobro, nasplošno je veliko ljudi v mestu zadnja leta, ker je večji turizem, ampak ima tukaj res določene dogodke, ki so vezani časovno na Veliko noč, na primer, ali pa na Tri kralje. Velika noč je tle zelo pomembna zadeva, to je zelo, pač, zelo verna dežela in še vedno ohranijo tradicijo. Da, za Semano Santo, se pravi za sveti teden, ki traja cel teden od nedelje do nedelje, pred našim svetim ponedeljkom, imajo procesije po celem mestu iz različnih cerkva, nosijo kipe Marije in Jezusov in raznih pasijonskih podob čez mesto, čez katedralo in nazaj v svojo cerkev in jih spremljajo tako imenovani Nazarenos,
izgledajo malo tako kot Ku Klux Klan, se tujci radi smejo. In je to po celo mesto zasedeno. Sploh ne moreš nikamor, če ne veš, kako grejo te procesije, se lahko naenkrat se ujameš med tri in ne moreš nikamor. Ampak te procesije potem niso samo ta teden, ki so v glavnem, ampak potem se vseeno lahko še kdaj zgodi, da kdaj kakšno Marijo peljejo mal na sprehod, ampak ne veš kdaj. Mislim, jaz ponovat nisem na tekočem, grem normalno domov in naenkrat ne morem, ker je procesija, ker je ta kip na sredi ceste, veliko ljudi v krog, glasba in ne moreš nikamor. Druga varianta je pa tudi za tri kralje, ki je tle zelo pomembno, trije kralji nosijo tle darila, ne dedek Mraz, niti ne Božiček. In imajo takrat 6. januarja, včasih pa že 5. procesije, ki so v bistvu karneval, take kočije ukrašene, kjer se pripeljajo trije kralji s svojimi spremljevalci in mečejo darila, bombone, potem so vse ceste pocaste, čevli pocasti in tudi ne moreš do doma, če se naletiš na tako procesijo. Je pa zabavno in tega nikjer drugje nisem videla. Torej se prilepiš čevli na pločnik in obstaneš? Ja, prav skor tako. Včasih sem se vračala s kovčkom iz Slovenije, glih iz praznikov in nisem mogla. Se mi je kovček kar napopal na cesto. To nisem mogla nikamor. Vi, Anabel, ste tam že več kot 20 let. Pravite, da se Sevilja na splošno spreminja v recimo turistični smeri. Kako se spreminja njena podoba? Predvsem soseska oziroma četrt, v kateri vi prebivate. Pa kje je to pravzaprav? Ja, sem tukaj že več kot 20 let in se je kar precej spremenilo. Jaz živim v Triani, ki je na drugi strani reke Guadalquivir oziroma kanala Guadalquivir, kot je ostala Sevilja in dostkrat se smejo in nam govorijo, da smo pač neodvisna republika Triana in je kakor tako neko bockanje med Triano in Seviljo, ampak bolj v štosu. To je precej tradicionalen del, kjer so včasih živeli cigani, dom flamenka. Je pa postal zelo turističen, ne samo ta del, ampak sploh cel center, veliko več ljudi je, predvsem pa stare trgovine, ko so bile tukaj že, ne vem, generacije, pa stari lokali s tipično hrano propadajo, zginjajo in jih potem nadomeščajo, ne vem, kakšne verige ali pa kakšne zelo fancy restauracije, tega je zdaj izmer več. Tako da se zgublja nekak ta tipični duh Sevilje, ki sem ga spoznala. No, tudi nove stavbe, veliko starih stavb se ruši, ker je verjetno cenej kot obnoviti in se gradijo pač navadne kvadratne stavbe kot v Ljubljani. No, zdaj. Tudi vi ste se ne pred tako davnim preselili, ne? Ja, sem se tudi preselila, sem bila najprej v samem centru Triane na cesti, ki gre direktno na slavni Trijanski most. Tam sem živela 10 let v tistem stanovanju, krasno je bilo, mirno je bilo, ampak naenkrat je postalo tako turistično, toliko ljudi kar naprej, pa poulični pevci, da ne rečem, da sem živela ravno nasprot sobe bratovščine cerkve, ki je bila zraven mojega stanovanja in so imeli kar naprej neke pevske vaje, jaz sem pa delala tako 2 metra stran, tako da to ni bilo za zdržati, ker so, ne vem, po 2 uri eno in isto kitico prepevali zelo slabo. Če svoje zdajšnje bivalno okolje primerjate s preostalimi tujimi kraji, kjer ste prebivali pred selitvijo v Španijo, to je šlo predvsem za nekaj tedenska ali pa nekaj mesečna projektna potovanja, tja, kamor ste lahko šli raziskovati s pomočjo kakšne štipendije, tudi eminentno Humboldtovo štipendijo, ki se podeljuje v podporo mednarodnih sodelovanj med izjemnimi znanstveniki na različnih področjih, ste prejemali nekaj časa, marsikje ste bili, ne? Ja, jaz sem bila najprej na Dunaju 3 mesece, potem sem bila v Firencah, kjer sem bila v Opificio delle Pietre Dure, ta drug glavni center za restauriranje v Italiji, potem sem bila v Londonu, sem delala nekaj časa na British Museumu v raziskovalnem oddelku. Potem pa sem bila s Humboldtovo štipendijo v Berlinu leto pa pol oziroma 3 leta po pol leta, ker sem morala pol leta predavati tukaj na univerzi, kjer sicer delam. Sicer pa sem v Sevilji, kjer je najlepši. Čeprav Berlin me je zelo očaral in sem razmišljala, da bi se tja preselila, ampak zima in kratki dnevi ne grejo z mano. Pogovarjamo se z Anabel Križnar, diplomantko španščine in doktorico umetnostne zgodovine, ne?
Tako je, ja. Ki že več kot 20 let torej živi v španski Sevilji, s kar zanimivo raziskovalno dejavnostjo se ukvarjate, poleg predavanj in ostalih zadolžitev profesorice na tamkajšnji likovni fakulteti. Povejte nam prosim, kaj in kako raziskujete. Ja, jaz sem tukaj za izredna profesorca na likovni fakulteti, nimamo akademije, ampak fakulteto, predavam umetnostno zgodovino, sicer pa sem jaz bolj, moje poslanstvo bolj raziskovalno in se ukvarjam z analizo materialov in tehnik, slik in polihromirane plastike, čeprav je moja specializacija raziskava srednjeveških stenskih poslikav v Sloveniji in v sosednjih deželah. Tako da imam nekako dve liniji raziskovalni. Ena je pač posvečena srednji Evropi in stenskim poslikavam, druga je pa linija, kjer uporabljam glavno nedestruktivne metode analiz, je pa v Sevilji, kjer analiziramo slike in polihromirano plastiko v muzejih. Se pravi, kar delam je, da poskušam ugotoviti, katere materiale so uporabljali slikarji, kakšen je bil slikarski proces in na osnovi tega poskušam primerjati dela med sabo, potrditi ali pa uvrst umetnostno-zgodovinske hipoteze o delavniških povezavah, naprimer v Sloveniji vplivu iz Italije, vplivu iz Severne Evrope. Tukaj v Sevilji gremo pa tudi v karakterizacijo pigmentov in poskušamo ugotoviti na karakteristike določenih slikarjev in potem lahko povezujemo v delavnice. To vas prav razumem, da vi torej z nekimi neinvazivnimi oziroma nedestruktivnimi, ste rekli, tehnikami, no, dejansko vidite, kaj se skriva pod nanosi baru, se pravi, raziskujete tisto, kar je očem nevidno. Ja, oboje, in kar je vidno in kar je nevidno. Naprimer, zelo pomembno najprej sploh pogledati z očesom, kaj vidimo, ker že tako dobimo veliko informacij, potem pa si pomagamo lahko z različnimi nedestruktivnimi tehnikami, kot so ultravijolična svetloba, kjer vidimo kasnejše preslikave. Infrardeča refluktografija gre pod te barvne sloje, ne znam po slovensk tega povedati, je kar težko. In vidimo lahko pripravljalne risbe, ki so zelo pomembne v načinu, kako en slikar dela, je ponavadi njegovo delo. Potem so pa, ne vem, tale rentgen, s katerim se lahko vidi kompozicija notranja, če je slika na tabli, kako je tabla sestavljena, kako je kip sestavljen. Pa še kakšne druge tehnike lahko uporabljamo za identifikacijo materialov, kot je fluorescenca rentgenskih žarkov, difrakcija rentgenskih žarkov. Danes je veliko teh mašin že prenosnih, tako da lahko odnesemo k sliki, ni treba slike prenašati. To so nedestruktivne. Potem so pa destruktivne metode, ki pa v bistvu pomenijo, da je treba vzeti en zelo majhen vzorček, ampak velikrat tisti majhen vzorček nam pove veliko več in bolj natančno kot vse te nedestruktivne metode. In ta način pol bolj uporabljam na stenskih poslikavah in na projektu, ki sem zdaj v Sloveniji na Filozofski fakulteti in ZRC SAZU, kjer na novo poskušamo ovrednotiti srednjeveške stenske poslikave v Sloveniji. Kaj počnete v prostem času in ali gre kaj tega pripisati dejstvu, da živite v Španiji? Ste se nalezli kakšnih tam popularnih hobijev, lokalnih navad oziroma kulturnih praks značilnih za Španijo in Špance? Ja, prostega časa imam bolj malo, ker je res zelo velik dela kar naprej na faksu in potem z raziskovalnim delom. Ne vem, rada grem ven, se družim s prijatelji, navada je, ne vem, naprimer v soboto biti cel dan zunaj od kakšne enih, dveh, začeti z eno malo serveso, malim pivičkom, iti na kosilo, na koktel, plesati na večerjo, pa še mal plesati. Flamenko ste menda plesali že kar nekaj časa pred odhodom v Španijo? Ja, na flamenko sem bila čist nora že. Ko sem začela študirati španščino, učila sem se plesati flamenko v Ljubljani pa španski profesorci, za kar se je potem izkazalo, da smo se učili samo sevijana. To je poseben ples, dosti bolj živahen in vesel in se pleše tukaj na feriji. Ferija je enotedensko žuriranje, kjer postavijo take šotorčke in se vse ženske se oblečejo v te lepe španske obleke in moški v take hitne kratke rekelce in smo tam cel teden.
In ja, sem plesala, potem še nekaj časa tukaj v Španiji. Sem tudi kitaro igrala, sem igrala španske klasične pesmi, ampak sem se prenajedla, ker bo samo flamenko. Tako da zdaj sem se malo odmaknila, zdaj nekaj let od vsega. Vi sicer, kot rečeno, tudi po 20 letih bivanja v Španiji ostajate povezani s Slovenijo, tudi na račun vaših raziskovalnih projektov, poslikave tukajšnjih cerkva raziskujete. Vam, kljub temu, da se tudi tukaj še vsaj občasno gibljete, ni samoumevno, slovenščina ne dela resnih težav, ne? Vsaj ne, da bi jih mi zaznali. No? Kako to, da ste mi potem rekli, da vas doma včasih v narekovajih okregajo, da ne znate več, da po andaluzijsko momljate, ali kako že pravijo? Ja, veliko se pogovarjam v slovenščini z družino, zato ne zgubim stika. Imam probleme s strokovnimi besedami, zato ker jih znam v glavno v španščini, v angleščini ali pa v nemščini. V slovenščini pa v bistvu nikoli nisem o tem razlagala in mi to manjka. Je pa menda res, da sem začela momljati v slovenščini, zdaj se trudim malo razločno govoriti, ampak le v Andaluziji govorijo zelo hitro in nerazumljivo. Jaz sem prišla po študiju španščine, sem že bila prej v Španiji na drugih koncih in nisem nič razumela, kar so govorili in se mi pravi doma, da govorim andaluzijsko slovenščino in da pol besed požem in da me nihče ne more razumeti. Mislim, da se ne strinjam. Ali pa ste veliko bolj sproščeni v pogovorih s svojo družino, kot ste bili zdaj, pa ste zdaj res pazili? Malo sem pazim, ja, da kaj lepše povem kot drugače. Kdaj pridete naslednjič v Slovenijo? Pridem avgusta, malo na počitnice. Hodim pa zadnje čase več, zato ker imam nečakca mečkanga in ga moram videti, ker to hitro raste. Upam, da vam uspemo zagotoviti dovolj sonca in dovolj toplo podnebje, da vas ne bo zeblo. Ja, hvala lepa, to bi bilo zelo lepo, to je zelo prijazno od vas. Anabel Križnar, najlepša hvala za košček vašega časa in tole zvočno razglednico iz Sevilje. Vse dobro vam želimo, lep pozdrav iz Ljubljane. Najlepša hvala, lep pozdrav, lepo bodite.